Henklu sem začela kot študentka do diplomskega študija, torej 23 let. Začela sem kot asistentka v prodaji, potem pa počasi napredovala v key account managerja. V bistvu pri moji službi mi je najbolj všeč to, da je vsak dan drugačen, ogromno kreativnosti, pa tudi seveda moj tim. Najpomembnejša stvar, ki sem se naučila v Henklu, je definitivno pomembnost samega tima. Torej, da smo vsi team playeri, pomagamo eden drugemu in v dobrem in v slabem. Henkel je definitivno zelo atraktivno podjetje za mlade zaposlene, še posebej, ker kot internacionalno podjetje ponuja ogromno možnosti za napredovanje tudi v druge države, hkrati pa tudi ponuja ogromno možnosti za učenje in dodatno izobraževanje tudi izven podjetja. Henklu je definitivno zelo pomemben trajnostni razvoj. To je definitivno opaženo pri embalaži, ki ima visoko vsebnost recikliranega materiala in seveda tudi v sami formuli. Bodočim študentom in zaposlenim Henkla bi svetovala, da dajo vse od sebe, da bojo željni znanja in bo zato sigurno nagrajeni.